poslovnem svetu darila niso le drobna pozornost. Pravo darilo je lahko močan simbol spoštovanja, hvaležnosti in želje po gradnji dolgoročnega odnosa. Predstavljajte si darilo kot majhno seme, ki ga posadite v zemljo sodelovanja. S premišljeno izbiro darila, ki odraža vrednote in interese prejemnika, negujete to seme in mu pomagate rasti v močno drevo uspešnega poslovnega odnosa. V tem videu bomo skupaj raziskali umetnost poslovnih daril in odkrili, kako izbrati pravo darilo za pravi trenutek. Pisarniški material je klasično poslovno darilo, ki je vedno dobrodošlo. Vendar pa lahko tudi v tej kategoriji s kančkom kreativnosti ustvarimo darilo, ki bo resnično izstopalo. Namesto običajnih kemičnih svinčnikov se odločite za elegantno nalivno pero, ki bo vašemu poslovnemu partnerju služilo kot dragoceno orodje in simbol prefinjenosti. Beležke so še eno darilo, ki je lahko hkrati praktično in osebno. Izberite beležko z unikatnim dizajnom ali pa jo personalizirajte z imenom prejemnika. Tako darilo bo vašemu poslovnemu partnerju pomagalo organizirati misli in mu hkrati pokazalo, da ste se potrudili izbrati nekaj posebnega. Ne pozabite na druge pisarniške potrebščine, kot so eleganten rokovnik, set unikatnih sponke za papir ali luksuzno držalo za vizitke. S kančkom domišljije lahko ti te drobne predmete spremenite v darila, ki bodo prinesla veselje in okrepila vaš poslovni odnos. Poslovne torbe, mape in etuji so darila, ki združujejo eleganco in praktičnost. Pri izbiri teh daril bodite pozorni na kakovost materialov in dizajn. Izberite torbo ali mapo iz kakovostnega usnja, ki bo vašemu poslovnemu partnerju služila vrsto let. Etui za vizitke ali peresnico izberite v elegantnem in minimalističnem dizajnu. Tako darilo bo vašemu poslovnemu partnerju pomagalo organizirati drobne predmete in mu hkrati dalo občutek profesionalnosti. Ne pozabite na personalizacijo. Torbo ali mapo lahko okrasite z inicialkami prejemnika ali diskretnim graviranjem logotipa vašega podjetja. Tako darilo bo postalo edinstveno in nepozabno. V današnjem digitalnem svetu so tehnološki pripomočki nepogrešljiv del našega vsakdana. Zato so idealno darilo za poslovne partnerje, ki so vedno na poti ali pa veliko delajo z računalnikom. Pri izbiri tehnološkega darila se osredotočite na uporabnost in funkcionalnost. Prenosna baterija je odlično darilo za vse, ki so veliko na poti. Izberite baterijo z veliko kapaciteto, ki bo vašemu poslovnemu partnerju omogočila, da ostane povezan tudi na dolgih potovanjih. USB ključek je še eno praktično darilo, ki je vedno dobrodošlo. Izberite ključek z veliko kapaciteto in elegantnim dizajnom. Brezžične slušalke so odlično darilo za vse, ki radi poslušajo glasbo ali pa se pogosto pogovarjajo po telefonu. Izberite slušalke z dobro kakovostjo zvoka in udobnim dizajnom. Ne pozabite na personalizacijo. Na prenosno baterijo ali USB ključek lahko gravirate ime prejemnika ali logotip vašega podjetja. Včasih je najlepše darilo tisto, ki ustvarja spomine. Zato so doživetja idealno darilo za poslovne partnerje, ki jim želite pokazati, da cenite njihov čas in trud. Pri izbiri doživetja se osredotočite na interese prejemnika. Vstopnice za koncert ali gledališko predstavo so odlično darilo za ljubitelje kulture. Izberite predstavo, ki bo prejemniku resnično všeč in mu ustvarila nepozaben večer. Vstopnice za športni dogodek so idealno darilo za vse, ki radi navijajo za svojo ekipo. Izberite dogodek, ki bo prejemniku resnično všeč in mu omogočil, da doživi adrenalinsko vzdušje. Vikend paket v wellness centru ali gurmanska večerja v prestižni restavraciji sta odlični ideji za darila, ki bodo prejemniku omogočila, da se sprosti in uživa v razvajanju. Pri izbiri doživetja ne pozabite na personalizacijo. Darilo lahko zapakirate v elegantno škatlo in ga okrasite z osebno noto. Lokalna darila so odlična izbira, saj s tem podpirate domačo skupnost in hkrati podarjate nekaj unikatnega in avtentičnega. Pri izbiri lokalnih daril se osredotočite na kakovost in izvirnost. Izberite izdelke lokalnih obrtnikov, kot so keramika, steklo, leseni izdelki ali ročno izdelan nakit. Tako darilo bo vašemu poslovnemu partnerju pokazalo, da cenite tradicionalne vrednote in da podpirate lokalno gospodarstvo. Lokalna hrana in pijača sta odlična izbira za darila, ki bodo prejemniku omogočila, da okusi domače dobrote. Izberite lokalno vino, med, oljčno olje ali ročno izdelano čokolado.
Tako darilo bo vašemu poslovnemu partnerju omogočilo, da doživi kulinarično tradicijo vašega kraja. Ne pozabite na embalažo. Lokalna darila lahko zapakirate v ročno izdelane škatle ali vrečke iz naravnih materialov. Včasih je najlepše darilo tisto, ki pomaga drugim. Zato so donacije v dobrodelne namene idealno darilo za poslovne partnerje, ki jim želite pokazati, da vam je mar za družbeno odgovornost. Pri izbiri dobrodelne organizacije se osredotočite na vrednote in interese prejemnika. Izberite organizacijo, ki se ukvarja z varstvom okolja, pomočjo otrokom v stiski, zdravstvenimi raziskavami ali družbeno odgovornimi projekti. Tako darilo bo vašemu poslovnemu partnerju pokazalo, da vam je mar za dobrobit družbe in da ste pripravljeni pomagati tistim, ki to potrebujejo. Donacijo lahko opravite v imenu prejemnika in mu podarite potrdilo o donaciji. Tako darilo bo prejemniku dalo občutek, da je del nečesa večjega in da je svojim darilom prispeval k boljšemu svetu. Ne pozabite na osebno noto. Donaciji lahko priložite pismo, v katerem prejemniku poveste, zakaj ste se odločili za to organizacijo in kaj vam pomeni njihovo delo. Pri izbiri poslovnih daril je najpomembnejša osebna nota. Darilo, ki je izbrano s srcem in premišljeno zapakirano, bo prejemniku povedalo veliko več kot najdražji predmet. Zato si vzemite čas, razmislite o interesih in vrednotah vašega poslovnega partnerja in izberite darilo, ki bo resnično odražalo vaš odnos do njega. Ne pozabite, da darilo ni le materialna dobrina, ampak simbol spoštovanja, hvaležnosti in želje po gradnji dolgoročnega odnosa. Zato izberite darilo, ki bo vašemu poslovnemu partnerju prineslo veselje in mu pokazalo, da ga cenite. Naj vam ta video služi kot vodnik pri izbiri pravega darila za pravi trenutek. Z malce domišljije in veliko srca lahko vsako darilo spremenite v nepozabno gesto, ki bo okrepila vaše poslovne odnose in ustvarila trajnostne vezi.